to je trenutek zame in da se umetnosti sprostim, se vse konec konca začne pri osnovi. Ko se naučiš osnov risbe, razumevanja barv in ko spoznaš tehnike, umetnost dobi veliko večji pomen. In lažje izražam sebe. Sem Kaja Lukač, slikarka in mentorica. Dobrodošli v moji online šoli umetnosti. Platforma omogoča, da si sami izberemo tečaje, ki nam najbolj ustrezajo. Online tekoča skupina pomeni konstanten kontakt z mano, sprotne korekture in seveda druženje ob umetnosti na profesionalni ravni. Prijave potekajo do konca oktobra in nato spet februarja. Piši, prijavi se. Se vidimo.